trajnost v gradbeništvu je večplastna, upoštevati je treba gospodarske, ekonomske in družbene vidike. Vsi vidiki se prepletajo in so poudarjeni v tej učni enoti. Emisije toplogrednih plinov so pomembno, vendar ne edino trajnostno merilo. Trajnost, zdravstvena varnost in odpornost imajo pomembno vlogo pri izbiri gradbenih materialov in gradnje. Skrbno je treba upoštevati tudi možnost ponovne uporabe in recikliranja. Dolgo življenjsko dobo stavb lahko spodbuja tudi zagotavljanje prilagodljive prihodnje uporabe. Zato mora biti upoštevanje trajnostnih načel sestavni del vseh postopkov načrtovanja in odločanja v življenjskem ciklu stavbe. Ob upoštevanju problematike virov postaja gospodarna raba virov vse pomembnejša. Nekateri pomembni cilji trajnosti v gradbeništvu so: odgovorno ravnanje z gradbenim materialom, odgovorna raba vode, odgovorna raba energije, odgovorna raba stavbnega zemljišča in narave. Ti cilji so del 17 ciljev trajnostnega razvoja Združenih narodov. V skladu s trajnostnimi merili so stroški življenjskega cikla stavbe v grobem razdeljeni na naslednji način. Proizvodni stroški, stroški iz naslova obratovanja in vzdrževanja stavbe, stroški rušenja, stroški razgradnje in odstranjevanja stavbe. Pri trajnostnih merilih je faza načrtovanja zelo pomembna. Faza načrtovanja je prav tako odločilna za lastnosti stavbe. Pri načrtovanju trajnosti lahko razlikujemo nekaj osnovnih pristopov. Prvi pristop – primerjava stroškov in časa gradnje, na primer gradnja vrtca iz masivne ali lesene konstrukcije. Drugi pristop – primerjava stroškov vzdrževanja in obratovanja, na primer skupne stroške različnih načinov gradnje v 8-letni življenjski dobi. Tretji pristop – življenjska doba gradbenih elementov, na primer življenjska doba posameznih gradbenih elementov, stroški vzdrževanja in oskrbe. Četrti pristop – možnosti recikliranja in nastajanja odpadkov, na primer ponovna uporaba lesa ali mineralnih gradbenih materialov. Peti pristop – emisije toplogrednih plinov in drugi stroški, ki jih ni mogoče količinsko opredeliti, na primer v proizvodnem procesu in pri vzdrževanju gradbenih materialov. Poleg kvantitativnih vidikov je treba upoštevati tudi neformalne vidike. Vsi udeleženci raziskave so navedli, da po njihovem mnenju skoraj ni bolj trajnostnega od ohranjanja obstoječih stavb. Za trajnost nista pomembna le proizvodnja in gradnja, temveč tudi rušenje in odstranjevanje ali morebitna nadaljnja uporaba gradbenih elementov in materialov. Tudi raba zemljišč in prevoz materialov imata pomembno vlogo z vidika trajnosti. Nekateri pomembni cilji trajnosti v gradbeništvu so: poraba energije v stavbi je odvisna tudi od številnih vplivov pri načrtovanju. Nekateri pomembni vplivni dejavniki so: kompaktnost in prostorska razporeditev zasnove stavbe, toplotna izolacija ovoja stavbe, zrakotesnost ovoja stavbe, energetska učinkovitost hlajenja in proizvodnje toplote. Kompaktnost in prostorska razporeditev zasnove stavbe, toplotna izolacija ovoja stavbe, zrakotesnost ovoja stavbe, energetska učinkovitost hlajenja in proizvodnje toplote. Trajnost se ne nanaša le na izbiro gradbenih materialov. Med uporabo opeke, betona in lesa so precejšnje razlike, vedeti pa moramo, kdaj in v kateri namen ter zakaj kateri material uporabimo. Z vidika trajnosti ne smemo zanemariti tudi tako imenovanih pomožnih gradbenih materialov, kot so izolacija, talne in stenske obloge ali sanitarni predmeti. Vedno velja primerjati pozitivne in negativne lastnosti posameznih gradbenih materialov.